Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 57. epizodo podcasta Goreči grm. Ta epizoda ne bo klasični pogovor z določeno osebo o njenih gorečih grmih, ampak se bomo v njej posvetili tematiki, ki postane aktualna, ko človek že prisluhne svojemu klicu in skuša živeti svoje poslanstvo. Govorili bomo namreč o vodenju. Izkušnje kažejo, da ko se posameznik poda na pot svojega poslanstva, prične iskreno služiti drugim. S tem, ko jim začne služiti, pa mu drugi vse bolj zaupajo. S časoma se na tak ali drugačen način zgodi, da postane voditelj oziroma voditeljica. Dobrih voditeljev danes primanjkuje, primanjkuje pa tudi zavedanja, da se je vodenja potrebno učiti. Čeprav ste nekateri značajsko za vodenje bolj talentirani od nas ostalih, se vendarle vsakdo lahko razvije v voditelja. O tem, kaj vodenje sploh je, kako se voditelj razvije, zakaj smo lahko voditelji tudi tisti, ki smo nepopolni in zakaj se vodenja bojimo, bomo spregovorili s prijateljema, ki sta že bila gosta tega podcasta. Z Alešem Čerinom, upokojenim voditeljem najprej v farmacevskih korporacijah, nato pa v civilni družbi, ter z Benjaminom Tomažičem, ustanoviteljem Inštituta Integrum, tudi direktorjem Inštituta Integrum, inštituta, ki se ukvarja s telesnostjo, spolnostjo, spletnimi zasvojenostmi in podobnimi tematikami. Epizodo smo naslovili Kje smo voditelji oziroma Kje so voditelji, M v oklepaju, da lahko pomeni oboje hkrati, kar je tudi naslov letošnjega socialnega tedna, ki bo potekal med 16. in 25. novembrom. Poslanico socialnega tedna in pa s časoma tudi njegov program lahko najdete na spletni strani socialniteden.si. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Dobrodošli v 57. epizodi Gorečega grma, tokrat z mano največja povratnika v tem podcastu, oba dva že tretjič, Aleš Čerin in Benjamin Tomažič. Živjo. Živjo. Živjo, Matej. V veselje mi je biti z vama, kar dokazuje tudi statistika. Smo pa v zadnjem mesecu bili kar dostkrat skupaj. Slovenska rimokatoliška cerkev nas je pozvala, da smo izvajali pastoralni tečaj po vseh šestih škofijah in sicer na temo vodenja v cerkvi. Neverjetno, koliko stvari se zdaj dogaja na temo vodenja v cerkvi. Leto je posvečeno vodenju, potem pa se dosti te redne mašinerije cerkvene, ne? Recimo cerkev danes bo imela malo več rubrik o vodenju, pa pastoralni tečaji so bili vodenju posvečeni, pa še kakšni duhovniški dnevi bodo vodenju posvečeni in tako naprej. Zelo zanimivo mi je pa, da sočasno smo pa na socialni akademiji tudi začeli s tem vodenjem in to v bistvu ne, da bi vedeli, da bojo v cerkvi to naredili in se je kar dosti stvari odprlo. Zdaj, moja taka dosti temeljna hipoteza je, da voditeljev v današnji družbi zelo, zelo primankuje. Do katere mere se strinjate z menoj, Aleš? Zdi se mi, da je zelo manjka. No? Tako, vsak, kdor pride v službo, se ga že opazuje tudi skozi očala, a znaš kaj voditi? Ali znaš, koga voditi, bi bilo bolj prav rečeno? Ali ne, ne. A že imaš kakšne izkušnje, tudi v intervjujih se sprašuje, koga si že ti vodil do zdaj, ne, in čist dobra referenca je, ja, bil sem skautski voditelj, vodil sem, ne vem, en vod, ker sem bil star 14 let in potem sem šel po tej voditeljski poti naprej, in pa, mislim, jaz to sklepam, če si ti vodil, bi rekel, zelo težavne ljudi zavoditi, ker najstniki so, si najbrž že upravo en tak dober izpit tudi za naprej. No, tako. Mm. Išče se, no, tudi mi v družini in življenju stalno iščemo, mi pravimo, dobre voditeljske pare, da se lahko ustanovi nova zakonska skupina. Zakaj pa rabimo voditeljski par, a ne, zakaj ne bi od teh, mi ga pošljamo, namreč voditeljski par v skupino, da jo za laufa, a ne, in potem tam pa noben oče prevzeti odgovornost za vodenje svoje zakonske skupine, pa zelo redko se nam to zgodi. Tako da ja, išče se na vseh nivojih.
Ja, to je najbrž tudi kontrapojav, ne, da noben noče prevzeti. Zelo malo je ljudi, ki bi prevzeli odgovornost za vodenje, ne, Benjamin? Dobrih voditeljev definitivno primanjkuje, pa tudi morda zaradi tega koncepta v družbi, ki je po mojem mnenju kar precej splošno razširjen, to, koliko nam je udobje visoka prioriteta, ker se mi zdi, da biti dober voditelj ni enostavno, ni lahko, pač si nastavlja zrcala, odkrivaš napake, rasteš ves čas, v stiku si z ljudmi in ob tem, da je poslanstvo in da je, se mi zdi, izredno izpolnjujoče, je tudi zelo zahtevno. In po moje, je to nekaj, česar se, ne vem, kako je bilo 100 let nazaj, ampak česar se v preteklosti v določenih obdobjih verjetno niso toliko bali ustrašili, kakor danes. Tako, ena moja taka podteza je tudi, da nihče, ki je pri zdravi pameti, si v bistvu ne želi biti voditelj, tako, če čisto racionalno pogledamo. Pravzaprav tisti benefiti, oziroma kako bi rekel, tisti dodatki, recimo, jaz sem govoril z enim, z nekom, ki je kandidiral za ravnatelja, ne, in je rekel, ne, men plača tlele sploh ni dejavnika za teh 200-300 evrov več, ko bi dobil, to sploh ne od teh ta. Ne. In se mi zdi, da tudi v Bibliji najdemo ogrom, v bistvu veliko več upora proti voditeljstvu, ne, kot pa, da bi ljudem bilo to, wow, tukaj se bom pa jaz res lahko uresničil. Ne. Ja, ja, no. Recimo Mojzes se je zgovarjal na vse možne načine, dokaze rabu od Boga in potem še joj na znan govort. Ja, pa kdo te kaj sprašuje? Pa Jona, ki smo ga imeli pred kratkim, ne, ja, ne, ki se je dal ribi požret, ja, da ja ne bi bil, ne? Ja, da ja ne bi šel in upravil to, kar bi bo, kar je Bog od njega pričakoval. Ja, imamo izgovor, ali po drugi strani imamo pa egiptovskega Jožefa, ki pa, se ne vem, je vedel, da je voditelj, ampak on je bil rojen voditelj, ne, in je sanjal, ne, kako se mu drugi priklanjajo. Vsi so ga pa potem po njem udarali, ne, od očeta pa bratov naprej in je bil konc koncu življenjski nevarnosti zaradi te naravnanosti na vodenje. Zdaj, ko si rekel sanjal, ne, tudi Don Bosco je imel sanje in se ni kaj dost upiral, ne, temu vodenju, ampak sanje so praviloma neka oblika klica, a ne, se pravi, to pravim, a ne, sam se ne boš imenoval. Če greš zaradi nekega klica, ki dobiš tisto ogenu kosteh, ki se mu ne moreš upreti, ne, v osnovi pa rajš ne, a ne. Ampak, da si pa povedal eno bistveno stvar, ne, poklicati treba, ne, a veš, ja. Poklicati treba voditelja, Boga je poklical, ma ne, da smo zdaj mi bogovi, ampak ko opazimo človeka, ki pa ima potencial, ki ga ti morda zaznaš v njemu, on ga pa sam še ne prepoznava, mu poveš, da ti bi bil pa dober voditelj, ali pa da je vzem to, ne. In to lahko ja. Narediš in od zgoraj, se pravi, da si ti voditelj, pa iščeš nekega za, ne vem, naprimer, da si ti vodja celega podjetja, pa iščeš vodjo oddelka, ne, od zgori to poveš, ja. Ali pa tudi od strani, ali pa od spodaj lahko poveš, a ne, men se je to že večkrat sem videl take situacije, se pravi, da sem jaz ali pa nekdo mena, ne, naznanil moje darove, a ne, tako kot pri priliki o talentih, a ne, ko ti vidiš te darove, ne, pri sep ali pa pri drugem, dejmo to na plano, zato da se bo to začel množiti, a ne, saj pol bojo upori, ne. Ja, tukaj se mi zdi, ta klic, da je res v nas, da ga predajamo naprej, tako kot je Jezus poklical apostole, da tukaj se znamo v besedi tisto, kar je dobrega, kar so vrline voditeljstva, ki jih nosi nekdo, ki nam je blizu. Ker se mi zdi, s tem spodbudimo, tudi opogumimo lahko na ta način nekoga drugega in tako tudi vzgajamo, ne nazadnje. Delamo v družbi, družbo, kjer bodo voditelji ali pa se vzgaja lahko tudi voditelji, ki postajamo boljši. Letošnji socialni teden, ki bo potekal z 16. do 25. novembra, ima ravno naslov, kje so voditelji, oziroma pol je še mdodan, kje smo voditelji. Ne? In hoteli smo s tem čudnim naslovom, ne, kje so, smo voditelji, ravno to dvom, oziroma to dvojnost poudarta, ne, se pravi, po en stran mi iščemo voditelje, po drugi strani smo pa tudi soodgovorni ali za voditla prepoznati, ali pa konc koncev tudi za sami postati voditelji. A ne. Jaz mislim, da pač zakaj sem sploh to temo vključil v ta podcast. Zato, ker če ti mejčkan začneš slediti svojemu gorečemu grmu oziroma klicu, ki je bil tam not skrit, a ne, je zelo, zelo verjetno, da boš na tak ali drugačen način dost hiter postal nek voditelj, pa magar ene male čredice. A ne. Ja, ena mala čredica je že tvoja družina. Ne. Prevzem odgovornost za vodenje tvoje družine, ne, za koordiniranje dejavnosti tvoje družine ali pa samo biti taksist v svoji družini, biti prevoznik v svoji družini, pač vodi. Ne. Pa nas žena o tem odloča, jaz pa sam izvršujem. Ja, na primer.
Tipična kakšna že drža, ne proaktivna, ja, oziroma odzivna drža. Ja, reaktivna. Jaz nič ne moram prinesti žena vse. Tako, ja. Ker taka jedrna lastnost voditla je ravno proaktivnost. Ne? Ti ne rataš tako voditelj, zdaj se bom pa jaz odločil ali pa na funkciji. Ne? Voditelj postaneš zaradi svoje proaktivnosti. Zato, ker nekdo je 10 ljudem pomagal in so ga začeli klicati. Midva z Benjaminom, enega zelo dobrega prijatelja Janeza, ki je zdaj tako nam vsem voditelj za obnovo hiši. Ne vem kaj, zato ker je tokim ljudem že pomagal, da je enostavno cenimo njegovo mnenje. Ne? Ja, se mi zdi tukaj tudi dragoceno razmišljanje o tem, da pri voditeljstvu ne gre za to, za digitalno komponento, nič ena, ampak da vsakem od nas, kar ste že spostavila, je pač en delček voditeljstva, nekaj, kar smo poklicani, ker mi je dragocen to, če vodenje pomeni vpliv na druge, vsak od nas ima vpliv v določeni meri na druge. Ne? In zdaj, v kakšni meri ta vpliv širimo na pozitivno, ga predajamo naprej, jih kličemo k uresničevanju talentov, se mi zdi, je tisto, kar je s proaktivnostjo neločljivo povezano, ampak tudi z drugimi stvarmi, ki se včasih malo ustrašimo, no, tako, vsi. Tako da, ta naslov mi je ful dober. Smo, so. Ja, ustrašimo se tega, da bomo izpostavljeni, tega, da nas bojo na križ prbijali drugi, tega, da nobenmu ne bo prav, tega, da ne bomo zmogli. Ustrašimo se v bistvu bodočega trpljenja, no, se ustrašimo. Na drugi strani je pa velikokrat res neki tazga, ena taka strast, ena taka želja, en tak klic, ki se mu kar težko upremo. Ne. Zdaj, mogoče je tako, ne, če ne čutiš te strasti, tega klica, ali pa vsaj na moralni ravni tega poslanstva, pol je mogoče fino, da to narediš, ker cel ta podcast je temu posvečen, da tvoje življenje ni pač samo skupek celic, ki so slučajno skupi se najdle, pa so žive, ne, ampak ima nek namen. Ne. In ta namen si dolžno odkrivati. Ja, in kar začni voditi. Ne. Če nimaš koga zavoditi, si tukaj ti. Ne. Ja. Ti zavoditi. Ne. Sebe začni voditi, in upravljati, recimo, svoj čas, svoje premoženje, karkoli voditi in upravljati. Ne? Zdaj, kaj te pomeni sebe voditi? Meni to pomeni to, da recimo, tako kot prav eden najljubših naših avtorjev, vsi trije smo ga veliko brali, Stephen Covey, ne? On je Američan bil, make and keep a promise. Ne? Se pravi, dej obljubo in jo izvrši. Sam sebe voditi meni pomeni, ok, v 14 dneh bom tole knjigo prebral, ker čutim, da se iz nje lahko nekaj naučim za naprej, in pol si dam obljubo in to naredim. Ne? Ali pa, ok, petki, imam tak pa tak post, si dam obljubo in to držim. Ne? In to vsaj meni veliko krat ne gre in tudi ostalim okrog mene vidim, da ne gre, sem prav, imamo veliko težave s samim seboj, ampak tukaj se voditeljstvo začne. Ne? Če grem bom v koncentrične kroge, ne? Tisto malem si mi bil zvez, čez veliko te bom postavil, je pravzaprav vodenje sebe najvožji kroka. Ne? Ja, le, recimo, ene žena rekla, lej, se sad doma stanovanje, čez v razveze, a veš, kdele sem se zalotil v tem, ne. Pa je hotla, ona sem rekel, ne bom jest, ampak ne donos, ne, to je odlašanje zdaj malo, ampak bom drug teden, ne, ampak drug teden je, se šteje od petka do sobote, ne, in jaz bi odlašil še nekam, ne, in mi že v ponedeljek reče, a boš držal obljubo, ne? Jaj, ne? In jaz bi še odlašil, ker mi je neprijetno, ne? Mi je pač to zoprnje, ne? Ampak sem prav pomislil na to, a bom držal obljubo. Kakšen zgled vodenja pravzaprav samega sebe sem jaz, če niti ene take bedne dejavnosti, svoh dejavnosti ne moram upraviti, kot je posesati stanovanje, kar znese pol ure cajta, recimo, ne? Pa sem šel, pa sem posesal, ne v ponedeljku, tork pa, no. Dobro si zadeval. Ali še čist brez veze, ampak ne, ne. Takole, je to vodene že, ja. Ne? Je že to vodene. In tukaj se mi zdi ful dragoceno tudi to, da si upamo povedati, da smo nepopolni. Tudi v vodenju samega sebe, ampak kljub temu, da gremo v smer rasti in napredka po poti, kamor čutimo, da smo poklicani, da lahko nekaj naredimo. Ker se mi zdi, od največjih voditeljev v zgodovini naprej, pri vsakem se da opasti kakšno napako, kakšno nepopolnost. In tako tudi danes, se mi zdi, tudi to prinaša nekaj strahu med nas. Ne bom jaz voditelj zato, ker nisem v redu, nimam teh lastnosti, nisem tega se naučil, ampak lih tukaj se mi zdi, dober voditelj ni popoln.
človek, ne? Ampak tisti, ki se uči, ki se spreminja, ki se upa naprej po tej poti, rasti. Ja, in ponavadi je kritika tisto, kar nas zaustavi. Se pravi, mi dejansko mislimo, da moramo biti popolni. Zakaj? Ker se nismo pripravljeni soočati ali z kritiko samega sebe, ali pa s kritiko, ki nam bojo dali drugi. Zelo se bojimo tega mnenja drugih in zato tu trabaš malo Boga zraven oziroma celega, ne? Ker... ja, ne, mi se bojimo, prav včer smo se pogovarjali, ne, te lažne identitete, ne, od ljudi, ne, ki mi bojo neki prpopali. Ti tega, in največkrat ti prpopali, ti tega ne znaš, tega ne zmoreš, to še nisi in tako naprej. Ne. Potem imamo pa še to svojo, ne, svojo plat zgodbe, ne, svojo identiteto. Joj, se resno zmorem. Pa tam sem nekak nisem dokončal, pa tega nisem naredil, pa to ne znam, pa tam sem svalil. Tako, to je ta spet moja identiteta, spet en sam košček, pa je pa Božja identiteta. Identiteta, ne. On te pa vidi celega, on te pa vidi celega z vsemi talenti, ki ti jih je dal in on jih želi izbrskati od tebe, pa ne sam te, ki ti jih je dal, še sam jih moš prinesi še enkrat toliko pred nebeška vrata. Ne. Ja. In moramo enostavno malo odmisliti obe te dve lažni identiteti, pa naj bo tvoja ali od drugih in sprejeti identiteto, kako že pravimo, Božjega otroka. Pa še naš Gospod Jezus Kristus je to rabo slišati od očeta, lej, to je pa bistveno za mene, slišati od očeta, ti si moj ljubljeni sin, nad katerim imam veselje. In tvoj sin, tvoja hčera, moj sin, moje hčere, moja sinova, moja hčera mora to slišati. Če tega ne slišimo, moramo, prvič to, ja, če mi sami slučajno tega ne slišimo od Boga, dajmo saj mi to svojim otrokom povedati, da bojo po nas slišali od Boga, ne? Če starši niso nam povedali, mogoče poskusimo to nekako izraziti, pa še to, da Bog bo to povedal, če bomo mi toga prosili. Probite, mislim, jaz, ki sem matematična dušica, vedno rečem, da moraš biti za Boga mečkem pritegnen, neracionalen. In v bistvu probite, no, ta eksperiment, meni je to delovalo, a ne? Del piš ga, no? Ja, pač, dober, pri meni je bilo malo širše, ko sem rekel, ok, sem kaj pa, če Bog res je, nekaj dejansko nisem verjel. Ne. In se je pol miselni koncept moje misli so se tako v neki lepega, take lepe občutke sem doživel, da nisem znal več nazaj, ker ne bi imel več smisla, ne, v to, da Boga ni, ok, tle lahko rečemo, religija je opi za ljudstvo, ne, ampak se je to pol v tem odnosu še izkazalo, da ni bil ponaredek, ne, da je bil kar pristen ta odnos. Ampak kako hočem to prevesti na voditla, ne, v smislu, Bog, lej, zdaj pa prosim te, pokaž mi, kje je moja pot, kjeri so moji talenti. In pol tudi biti proaktiven v tem, ne? Se pravi, vprašati koga, kaj si misel, daj mi iskreno mnenje. Pa sej, se pravi, noben človek pri pameti si noče, si ne želi biti voditelj. Voditelji smo pač zato, ker sledimo ali neki zaljubljenosti v neko punco ali pa fanta in se pol nastane družina in moramo biti voditelji. Ali smo sledili v službi temu, da smo del naredili bolje, dobro in pa smo bili čez veliko postavljeni, bi rekel, v priliki o talentih, ne? Ali smo pa, ja, tako kot si ti Benjamina, ne, šel skozi osebne izkušnje, v zvezi z zasvojenostmi, pa tako naprej in pol je iz tega nastala organizacija in si pa tako prisiljen. Ampak pol, ka že enkrat si v tej vlogi, pa ni več heca, a ne? Takrat si pa dolžen se učiti voditeljstva in z Bogom se pogovarjati o tem, ne, ne pol na stran dajati. Meni se zdi, tukaj je tudi tak ful dragocen zgled v apostolu Petru, tudi kako je svalil, pokazal na svoje karakterne ali pa druge pomankljivosti, ampak kljub temu v bistvu bil postavljen za pomembnega voditelja, pa ne sem postavljen tudi vzgojen v tej smeri. Ne? Itak idealno bi bilo tako, da bi šli neko pot rasti in potem, ko bi osvojili dost stvari, bi prevzeli tudi vloge voditeljske. Ne? To mi res se mi zdi tako dost bolj naravno, pozitivno. Ampak v realnosti smo zdi pa doskrat tako, da na neko voditeljsko vlogo tudi pridemo in se učimo še za nazaj in vidimo, kaj smo na začetku delili narobe. Ne? Pač del življenja, se mi zdi, v tem delu, del te nepopolnosti, ki se rekel ni hec, je to dejstvo, da pač to pot gremo z vsem videnjem tega, kar nazaj ni bilo optimalno narejeno. Ja, pa sej svet Peter, če smo prnemo, ne? Se on je bil optimalen, ne? Konc koncu ni bil on nek vrhunski lider že tam v Izraelu. On je bil ribič.
on je lovil pač ribe. Verjetno je imel to svoje, te ribe je bilo treba prodati, ne, nek posel je imel, nek je vodo, ne, sam ga sebe, da je znal te ribe loviti. SP imel, je bil, no. SP, ja, pa imel je druge SP-je, s katerimi se je povezval, pomeni njegov brat, zadruga. Še, tam dva kolega, še zadruga, pa to zadrugo je mogel nekdo voditi, mogoče jo je pa on vodil, ne vem. Ampak on, ki je bil poklican, je bil Simon in takrat ni vedel, da je bil Peter. Da je bil Peter Skala. To je vedel sam naš gospod Jezus Kristus, pa je rekel, lej, prid, lovil boš na mest ribe ljudi, zaprav, nekaj že znaš, sam da boš še drug material zaloviti. In potem ga je hodil gospod z njim. 3 leta je hodil z njim, ga je mentoriral na nek način. In ga je zatajil. Ampak malo na konc ga je pa prašil, ne? Kaj ga prašil? Bistveno. Ali me ljubiš? Ali me ljubiš? Ali me ljubiš? In danes, ko sem se pripravljal na tale podcast, sem ravno o tem premišljeval. Kako ljubeči so bili ljudje, voditelji na moji poslovni in taki poti. Ne? In ti ne moreš voditi, če ne ljubiš. In to je tisto bistveno, Jezus tole čist na konc, preden je šel v nebo, je še 3 vprašanja mu postavil, 3x tisto. Ne, tako malo. Kadar se 3x100 ponovi, pomemben. Ja, ne, v 3 izvodih je to, veš, mogu podpisati. V 3 izvodih? Pa da mu je po nijanse samo, ne? Ja, ja. Pa, ne, hrani dojenčke, jagneta, pasi ovce in hrani ovce. Ej, mislim, stari. Ampak zdaj, ko si glih omenil ljubeče voditelja v tvoji zgodovini, se mi zdi, da je čas za dovolj filozofiranja in da začnemo biti mečkem pričevanski. Kateri so bili vajni voditelji, ki so vaju pomagali narediti Bogu? No? Jaz si to tako predstavljam. Bog vas dela, pa ima pa še pomočnike, ne, voditelje, ki nas tudi pomagajo delati. Kateri so bili reš 2, 3 taki tvoji, pa zakaj? Jaz bi začel z očetom. No. Moj oče je bil voditelj svoje družine, bil je zgled in on me je postavljal čez veliko, verjetno. Mislim, jaz sem bil prvi otrok v družini in me je postavil čez sestro, čez še drugo sestro in malo brata. Ne? Ampak to je tako neka naravna danost tisti, ki smo se prvi rodili v družini. Potem se spomnim, Stane Bešter, kapucin, me je postavil čez nekaj, kar takrat sploh nisem zmogel, čez nek ansambl v Fari, ne, recimo. Ko sem prišel v službo, ne, sem se zdaj spomnil ene gospe, ne, take starejše gospe, ki je vodila oddelek in ona me je vzela, tako bi rekel, ni bila formalno moja mentorca, me je vzela pod okrilje, zaradi ljubezni do mene, bi rekel tako zdaj. Tiste kar nekakšne materinske ljubezni. Ona mi dala lepo postopno naloge, prišla je zjutraj nalogo, čez dan sem jaz to opravljal neko nalogo in popolne se je usedla k men in me je prišala, kako je šlo, kje so bile zagate, kaj ti je šlo, kaj ti ni šlo. Tako, prav tist ljubeč. Vajeništvo. Eno tako ljubeče vajeništvo, veš, vse lahko vajeništvo poteka, vse vedno nekaj poteka, ampak ona je to naredila na ljubeč način. Potem pa še bi izpostavil še eno kolegico, ki je pa naravni talent bila za vodenje, ki me je nazaj vzpostavila kot voditelja, ko sem bil odstavljen kot voditelj v korporaciji. Me je nazaj postavila, je imela zaupanje vame, mi je pomagala pri mentoriranju in mi je omogočila še en, tako v firmah rečemo, kvadratek, neko mesto ki, in ljudi pod mano. Ne. Ne verjetno. V bistvu je spremenila strukturo zaradi tvojih talentov. Ne? Je tako. Se to se rado zgodi in to je kakovost dobrega voditelja, ne? Ker recimo, če gremo na to dilemo menedžer proti voditelju. Ne? Mm-hmm. Menedžer oziroma ravnatelj oziroma upravitelj je tisti, ki znotraj danega pač stvari postavlja, ne? Voditelj si pa upa narediti kakšen korak ven, sanja spremembo statusa quo, sanja drugačen svet, ne? In tukaj mi je bilo, mislim, da je Seth Godin
ta avtor, ki reče, da ste to glih nasprotna značaja, ne, ali pa COVID celo to reče, da menedžer išče več varnosti, več predvidljivosti, a ne, voditelj pa gre v nepredvidljive situacije. Ne. Na nek način, ne, sta si potem nasprotujoča. Oba se rab, da se razumemo. Ne. Yeah. Ampak danes pač govorimo o voditeljih, ne toliko o menedžmentu. Bi dodal, veš, sanja in udejanja. Ne. Yeah. Ni nujno, da on sam osebno, absolutno, ja, lahko preko drugih. Ampak to ker ti pravimo, veš, sanjačijo, veš, da človek spremeni strukturo zaradi tega, ki ima enega tazga, ki bi optimiziral talente v firmi, a ne? Uh-huh. Ali pa na drug stran, ki pomisliš v župniji, a ne, to smo pa že 30 let tako delali, pa ne bomo spremenili strukture za 5%, zato ker tako pač je, ne? Ja. Tako se dela. Je pa obratno, ne? Ja. Kaj pa tvoji voditelji, Benjamin? Meni pridejo tudi na misel najprej izkušnje iz družine. Sem ful hvaležen te razširjeni družini, ki smo živeli skupaj, od bratrancev pa vseh v bistvu, tudi nono ta none, ki smo bili skupaj do staršev. Ampak prva taka voditeljica, ki je dost močno vplivala tudi na moje iskanje smisla v življenju, pa uresničevanje talentov, je bila Katarina, ki me povabila k animatorjem. In tako, ko si opisoval, sem se ful našel, Aleš, v tvojih besedah, na ta ljubeč, resnicoljuben, potrpežljiv način in tudi z neko konstanto predanja odgovornosti. Tako, se mi zdi res, tukaj ob njemi pride tudi ta misel, kako dober voditelj že z začetkom vodenja začne uvajati, učiti tudi druge mlajše voditelje za razna področja, za razne stvari. Tako ena modrost, se mi zdi, ki ima jedro lih kontro na puhu, v preprostosti, pa v tem razdajanju, služenju in v zaupanju, ne nazadnje. Tako da ona mi ful ostaja prav v teh letih, ko se mi zdi, je v meni vrelo te energije in sem bil med tem albumom totalno zbluzom šel v neko uporništvo. Album dejansko svoje talente uresničeval v službi darovanja za druge. No. In tukaj je znala vrhunsko me pritegniti, nagovoriti, nasloviti potrditev in usmeriti. Potrditev dati najbrž, ne? Ja, pa tudi vod na tej poti. Ne samo tisto enkratno potrditev, ampak tudi iskanje, učenje talentov, sposobnosti, neko rast na področju čustvene empatije. Ona mi ful ostaja. Bo mi pa bilo zanimivo, ko smo pri Frančiškovi mladini, tako dva močna voditelja sta bila, ampak precej drugačna karakterja in sem jih hvaležen, da je pri nas takrat ful nam zaupal v bistvu in dal, predal stvari mladim Vlado, tako da smo lahko v bistvu Vlado Kolenko, ja. Da smo dejansko potem te sanje lahko uresničevali, ja. Da smo šli, ne vem, v Peru, da nas je šlo 16 za dva meseca mulcev, recimo. Da smo ustanovili društvo mladih, da smo uredili stvari tako. Tam, kjer smo čutili, da lahko nekaj damo, da smo bili aktivni. One dva ful močno. Medtem kot tretja oseba je pa tudi iz teh krogov je pa Jure Babnik, ko sem pri oratoriju zraven prišel na nacionalno raven, ki mi je pa z drugimi vrlinami, kvalitetami pomagal rastiti. Tako da njim sem ful hvaležen, res. A ni to zanimivo, veš, da se pogovarjamo mi v ljudeh nazaj, ne? Jaz si tako, prvo predstavljam si ljudi, če bo kdo, ne? Komu sem pa jaz pomagal, a veš, k temu, da je postal voditelj, ne? A sem, a veš, da se zavedamo tudi tega, da smo dobili, ne? In da jajmo naprej. Da jajmo naprej. Mogoče še tole, če dodamo, te lahko. Zelo mi je bilo zanimivo, tole mi je zaupala. Tole, enkrat sem nekje zapisal, da nezaupanje prehiteva dejansko sposobnost. Pa ne zdaj za velik korak, ker potem bo razočaranje na obeh stranih, ne? Ampak mal pa naj prehiteva zaupanje dejansko sposobnost. Ne? In boš tudi potem sposobnost si zgradil s tem, ko boš postavljen čez veliko ali pa večje, bi rekel zaenkrat. Se tako tudi Bog dela, ne? V Gorečem grmu, na primer, če smo že pri tem podcastu, ne? Zelo močno pretirava z nalogo napram Mojzesovemu CV-ju dosedanjemu, ne? Ja, pa pretirava. Pravzaprav, bolj pretirava, kot se meni zdi pravno. Ja. On si to lahko privošči. Ja, res pa, da je obljubo, da bo z njim, ne? Ja. Se pri Makabejcih po moje podobno, zdaj, ko poslušava, ko bereva, se mi zdi, je noro že kdaj, se mi zdi, to prehitevanje. Če pride od Boga, verjetno je tudi precej smiselno, ne? Ampak nam pa kaže to smer, ja, da kot voditelji
smo poklicani tudi k tem, da razbijamo ta status quo, tudi na račun vstopanja v nepredvidljivo. Ne? Ja, jaz pa pri mojih voditeljih, če za trenutek dam na stran družino svojo, sem se namreč šele pred dvema mesecoma močno zavedel na zlati poroki od staršev, ko sem je v Votu Mašo, ko sem razmišljal, kaj bi povedal, ravno to, ne, da pri nas nismo imeli nikoli nekih velikih dilem in ničesar, se pravi, sta mi starša dala neko mirno okolje, ne, v katerem sem lahko se razvil. Sta pravzaprav obvarovala me na nek način ravno pravo, ne, zunanjih stvari in hkrat dajala očitno dovolj izzivov, da sem se lahko razvil. Ne, tako da, absolutno to, ampak od tega izven družine in pol od najstništva naprej, bi pa dva voditla omenil, ki mi je bilo zelo zanimivo, da sta vidva govorila o takih voditljih, ki so vama dali neko odgovornost. A ne? Vsi mislim štirje vajni, da so bili taki. Jaz bi pa glih zaradi izziva, pa kako čutim, dal enega, ki je mi ravno tako dal odgovornost, to je bil tudi salezijanc Peter Polcu, želim lahko sem duhovne vaje vodu, pa nisem vedel še nič o Don Bosku, pa nič skoraj o duhovnih vajah, pa tako naprej. Ampak je tako postopoma, da smo na koncu cele vesele večere pripravljali. Pač jaz sem na začetku svoje animatorske kariere, meni je bilo težko pred 10 mulci govoriti, a ne? Na koncu smo pa delali take stvari po 2 letih, da je bilo noro. A ne? Tudi s scoutom sem šel zaradi tega, šele kasneje, pol na faksu že. A ne? In tudi Aleša pol ne bi poznal, tebe ne bi poznal, če ne bi bilo tega. Drugi voditelj pa ni bil tak, ki bi mi dal odgovornost, je bil pa moj vrstnik. David Mourin, drugač res človek z velikim čo, ki je bil v paralelki pri men, ampak sva razvila eno res močno prijateljstvo in me je pa vodu peljal, me je na razne stvari, na katerih jaz sploh nisem mislil, da bom kdaj šel. Ne? Zaradi njega sva šla v mladinsko skupino v Stolenco, ki jaz drugač ne vem, je to blazno veliko vpliv imel na vojo vero naprej. On je enkrat rekel, jaz grem po Ameriko potvrt, enkrat prav spomnim se na avtobusu zvečer, ko sva se slučajno srečala, a gre zraven, jaz tudi skako zraven, in sem rabil ene 2 mesece, da sem dojel, da bi jaz si upal iti v Ameriko backpackat. Sva šla pol za mesec pa pol, ne. Programirati je začel on, pol ni nikoli bil programer, on je čisto v drugih vodah, latinščina, grščina, jaz sem pa naredil računalniški faksa, ne, in podobne stvari, ne, se pravi, kot en Janez Krstnik, na moj, ki mi je skozi neko pot kazal, ne, ni mi dajo odgovornosti, ne, ampak je bil, ne vem, kot en influencer na takratni način. Ne? In tukaj bi tudi ločnico postavil med dvema vrstama voditeljev. Ne? Eni so taki, pri katerih delaš, da je ali prostovoljno ali pa v službi, drugi so pa taki, ki so danes še posebej, se mi zdi, ne? Tudi mi trije, ko beremo knjige od kakšnih Američanov ali pa koga drugega, ne? Pa se jim pustimo na nek način voditi. Ne? So pa taki influencerji. Ne? Kako je zdaj s tem? Ne? A se v bojem reče voditelj ali so oni malo bolj mentori ali kaj? Ne? Pa influencer je dober izraz, no. Mah, tak. Ja, no, tisti, ki ima vpliv, ne? Ja, ja, s tega vidika ima... Povezujem to z vodenjem, voditelj je tisti, ki ima vpliv. A ne? Jaz tisto sem želel... To za poslušalce mogoče, to je naša nekak napol dogovorjena definicija voditelja, ne? Ja, isto sem želel postaviti ravno to vprašanje. Odvisno od tega, kaj pojmujemo pod vlogo voditelja. Ja. A je to funkcija, ne? Tako. Ali je vpliv? Ja. To je res in to sta dve zelo različni perspektivi in včasih, ko ni bilo socialnih omrežij, pa tako naprej, a ne, je bila pozicija voditla veliko bolj pomembna. Danes imamo pa to, kar tudi 7 godin prav plemena, ki imajo svoje voditle in ni nujno, da si sploh ga kdaj videl, ampak dejansko se dogaja nek vpliv preko tazga človeka. Ne. Ne smemo pozabiti po moje tudi na tiste voditelje, ki so postavljeni na mesto. Ne? Ja. Naredimo župnik. Ne? Ja. Duhovnik po moje mora v svoji glavi, ne, preden postane duhovnik, bogoslovc, razčistiti s tem, da on bo voditelj najbrž. Skoraj gotovo. Ne? Če bo župnik, pa prav zagotovo. Ne? Tako da v bistvu se mora pripravljati na to. Ja. Kako bom jaz voditelj in že takrat v bogoslovju nekaj prevzemati neke voditeljske funkcije, ker bo postavljen čez veliko, ena fara je velikrat kar velika, ne, ali pa odvisno, ne, ampak dober, lahko je velika, boš postavljen. V bogoslovju prevzemati voditeljske funkcije, kako s to mislil? A kako? Ja, ja. Da si poslan. Določene... Da si poslan. Mislim, vse vem v teoriji, ampak a se to dogaja? Ja, lej, grejo na neke župnije, ne, pa tam upravljajo samo delo, ne, ja. Samo nekako delujejo in ne prevzemajo odgovornosti morda. Ti lahko za par mesecev prevzameš neko,
neko reč, kjer boš vodil. In se tega učiš in se učiš odnosov med ljudmi, poverjanja, vsega se učiš kot voditelj. Ne? Ne vem pa, če to delajo. Nekateri delajo, vem da, po izkušnjah. Jaz nimam celostne slike, ampak z nekaterimi, ki smo se srečali, so res tako plemenito stopili na to pot služenja, vplivanja, učenja, no? Tako bi rekel. Ampak vidim še drug aspekt, kjer je še več, se mi zdi, tega nepoznavanja ali pa nerazjasnevanja, recimo, ko delam v šolstvu. Ne? Vsak učitelj v bistvu je na nek način tudi voditelj v določeni skupini, skupnosti. Ne? Pa se mi zdi, tam je še manj tega razmišljanja, zavedanja, učenja, ja, na tem področju. Mm-hmm. Je metode, je en kup birokracije v ozadju, ne, ampak dejansko, kaj pa s tem vplivom narediti tam? Ki te takoj v vlogo menedžerja porivajo, ne, ki je ravno nasprotna voditelju, smo rekli. Ne? Ja, in zaradi tega je tudi prevzemanje te voditeljske vloge, se mi zdi, v pedagoškem procesu slabše, kot bi lahko bilo. Ne? Mm-hmm. Se strinjam, ja. A se učitelj tako notranje počuti, kot nekdo, ki vodi razred, recimo? Mislim, da so ful velike razlike tukaj med posamezniki. Je res težko. Ampak v splošnem, ne vem, v splošnem se res... Mislim, tudi zakaj je ta epizoda in mogoče za poslušalce povem, da jih bo še pet v naslednjem letu 2024 na temo vodenja, ne? Ker si pač želimo na Socialni akademiji to okrepiti in tudi jaz v podcastu, ker verjamem, da vsak, ki razmišlja o svojih gorečih grmih, bo slej, ko prej mogo razmišljati tudi o vodenju, ne? Zato ta tema. Ampak meni se zdi to pomembno, ne? Slej, ko prej si v vlogi voditelja, zato je pomembno, da ti klikne, da to si in da greš zavestno pridobivati določene veščine za vodenje. Recimo taka tipična je poverjanje nalog, se pravi razmerje med tem, kaj sam narediš, kaj pa poveriš, da to znaš dobro reflektirati in pol tudi, kako se ustrezno poverja naloge. A ne? Tega te v šoli ne učijo, tega te skor nihče ne uči. Kot voditelj je pa to tako, ABC voditeljstva. Ali pa biti povezan s tistimi, ki jih vodeš, recimo. A ne? Se pravi, zelo nevarno je in tudi večkrat se zgodi, recimo to je ena moja malo taka, da sem raj sam, da sem raj malo bolj puščavnik, da nisem toliko povezan z ljudmi. A ne? In zdaj prav dejansko, evo, jaz sem to odkril že po x letih, ko se mam za voditla, pa upam, da ne samo všečno, ampak pač sem... Šele zdaj sem prišel do tega, da je ena mojih najšibkejših točk povezanost, pristna povezanost z ljudmi. In zdaj pač delam na tem, poskušam, se izobražujem, si dajem obljube, kako smo prej rekla. Ne? Se pravi, to je namen vsega skupi. Zakaj danes pa v naslednjih petih epizodah je namen to, da bi se zavedli, da smo voditli in da bi stopili na to pot zavestne rasti. Ne? Morda, ne vem, kdaj si imel v mislih, Matej, ampak se mi zdi na tem mestu zelo, zelo prikladno tudi povedati, da smo se zavezali, si postavili obljubo, da bi tiste, ki želijo stop na to pot, tudi povabili k temu, da se naučijo nekaj novega, ne? Da se lahko tudi prijavijo k prejemanju. Ja, spodaj v opisu epizode imate povezavo na novičnik, no, na e-novice za voditle. Zdaj le zelo kmalu, ko to snemamo, bo že prva številka in pol vsak mesec verjetno vsaj še ena, ker želimo prav kulturo vodenja v cerkvi na Slovenskem in širše, tudi v družinah, podjetjih, civilni družbi, dvigant. Namreč, jaz osebno verjamem, pa če pomislite sam na politiko ali pa če pomislite na en velik del podjetij, ki niso garažna, ki niso zrasla skupaj z lastniki, z ustanovitelji, a ne? In pač nimamo, Slovenci nismo narod voditlov, Aleš, ti zmeram rečeš, lej, sej prav rabimo kakšnega iz južnih ex-jugoslovanskih republik velikrat, ne, da nas vodi, ker sami nismo. Ne. Moja hipoteza je pa tudi to, ne, 1000 let nismo imeli lastne države in pač smo se navadili živeti v tej reaktivni drži, ne, ne proaktivni, ampak v reaktivni drži. Ivan Cankar, hlapčastvo. Ja. Ivan Cankar, hlapci. Za hlapce rojeni, za hlapce vzgojeni in tako naprej. S tem, da jaz mislim, da nas Bog ne vidi tako. Tako je. In tukaj je naša odgovornost. Bog nas ne vidi kot hlapcov. In začni, mislim, mene pa tole zdaj le dobro sem premišljal okoli tega le plemena. Ne. A veš, katero pleme je moje? Kje so zdaj te pripadniki tega plemena? Ne? Kje v virtualnem prostoru? Pa ne misliš tako moje, ne? Kot lastnina, ne?
Ja, pleme, ki ga jaz vodim. Ne? Ja. Tako mislim, ja, seveda za to. Ampak ja, pleme, ki ga jaz vodim je... Katerim sem poslan, ne? Katerim sem poslan, ne? Mm. Kdo so zdaj vsa ta moja plemena? Se zdaj le mas sprašujem, me dodajo in bom probal zdefinirati mogoče. Sej ravno to, mi kot voditelji, še enkrat, ne želimo, da to se sliši napuhlo ali kakorkoli, ampak verjamemo, da skoraj vsak, tudi od vas poslušalcev, je voditelj. Benjamin, kje si ti na tvoji voditeljski poti, pa vabim te k iskrenosti, tudi ranljivosti mogoče, kje si že naredil velike korake, kje pa se čutiš še zelo šibkega? Ful mi prihaja na misel tisti prizor oziroma misel, da če misliš, da vodiš in ti nihče ne sledi, ja, se samo sprehajaš. No. In prav, ko smo se pogovarjali v odnosu do učencev, do dijakov, recimo tudi zdaj, ko sem imel teh tednih delavnice na osnovnih šolah, sem se tako spraševal res, a jim puščam vpliv, kakšen vpliv jim puščam, a tukaj sledi kdo, hodi za mano potem, ali v bistvu jaz kar nekam bluzim sam. Ne? Tako da tukaj mi je veliko vprašanje, koliko nagovarjam v določenih skupinah, skupnostih, kjer sem, tiste, ki naj bi jih nagovarjal, koliko sem jim res poslan k njim. In sem, še vedno sem in vedno znova sem malo v dvomih tukaj. Res, kaj je tisto, kjer je najbolj pristno moja vloga voditelja? Zdaj te bom kar malo provociral, pogoreče Grmovsko. A si zdaj rekel, da ena od tvojih šibkosti je to, da svojega jedra še nisi čist najdel? Ne, bolj kot to bi rekel, da svoje prioritete ne prepucavam dovolj natančno. Uh-huh. Da zaradi... In si pol all over the place. Ali? Ja, tako, zaradi dobrih stvari nimam jasno postavljene slike veliko krat, kaj je najboljš, kaj je najbolj pomembno za me. Tukaj recimo moja šibkost, zdaj trenutno zagotovo jo čutim na tem mestu. In kot posledica to, kar sem preopisal. A veš, da jaz sem pa prav ponosen na se, evo, tle sem ponosen na se v zadnjem letu, da sem si ene dve, tri na kariernem področju stvari zadal in evo, še več ponosa, ta podcast je posledica tega procesa, ki se je kakšno leto nazaj zgodil. Služenje voditeljem je ena od teh treh stvari, pri men. A ne? Je, tukaj se mi zdi, res se vidim ali pa najo vidim kot precej komplementarna, no? Ker tam, kjer se mi zdi, da kakšne korake, ki pa so moja močna točka, ki jih lodena in pa ta povezanost s tismi bližnimi, pa recimo neka skupna rast, kjer si upamo iti naprej. Kar sem pa jaz omenil kot svojo šibkost. Ne? Ja, v tem smislu. Ja. Ampak daj ti povej, ta tvoja povezanost je res tvoja, kako bi se temu rekel, hipertalent ali kako bi se te, super moč. Kaj je formula te povezanosti? Namreč za poslušalce bom povedal tako, da če prideš v en prostor z 30 ljudmi, kjerkoli skor v Sloveniji je tako za zihar štiri Benjamin pozna, ker sta ne sam se videla nekje, ampak sta že sodelovala na tem projektu, unem projektu, tretjem, mečkam pretiravam, ampak neverjetno, prav zares me mal, pa vem, da ne obstaja recept, ampak zares me zanima, kaj boš odgovoril, kaj je recept za to? Ja, nič ni recept, ne vem, kaj bi odgovoril, pač meni je, naravno mi je, blizu mi je, ja, ljubezen v meni, ta, veš, kot pedagoški... je ena stvar naravno blizu, sploh ne veš, kako jo delaš. Ne? Ja, to je res. Ne? Pedagoški eros je v bistvu to, da ko vidim nekega novega človeka ali pa nekaj skupnega zaznava, pač da greva nekaj globlje, da me zanima, da me znamerja to, da bi... To, da te človek zares zanima. Jaz mislim, da je to recept. Da se, cajka berem, jaz te knjige o povezanosti, ker imam s tem težave, mislim, da je to glavni poudarek. Da te mora človek res zanimati. Da se moraš pripraviti v stanje, da te bo človek zares zanimal. Mogoče simbolizira to, Simon Sinek je rekel, ko človeka prašaš, kako si, da ni tvoj namen ali pa naravnanost, da samo tako vljudnostna fraza skoraj da na mesto pozdrava, ne? Ampak da te v resnici zanima. In da z vsem svojim, kaj že, telesom, z vsem svojim bitjem, z vsem svojim duševnostjem, z vsem to tudi izražaš. A ne? Pa ne zdaj, da to manipulativno izražaš, ampak tak si, ne? Tega se da malo priučiti, jaz pa vrejam, da si ti uglavnom talent na tem. Ja. Mal pa tista, veš, čisto preprosto, ne vem, en tak recept, ne, ka, dej vsak dan si dej, da boš poklical tri ljudi. A veš, da jih pokličeš, pa si rečeš,
zaenkrat se malo presileš, ker to noš kar tako nekaj klicu ljudi, ampak vendarle, daj poklič tega, tega že nisem dolg, tega, tam in pokličeš, kako si in v resnici poslušaš, kako je, po telefonu ali pa uživo. Jaz imam malo tega tudi, a veš, recimo moja stvar je pa to, da ogovorim ljudi, naprimer, ko hodim po pokrajini, ko ne vem, nekako srečujem ljudi, ne rečem samo en medu, dober dan, ampak rečem, kako ste, gospa? Ali pa, joj, vidim, da šepate, ali pa neko lastnost opazim in potem vstopim v pogovor in včasih se to zgodi, da se vstopi globoko v pogovor. Ne? In lahko že v parih urah z nekom ne, prijatelj postaneš, ampak zelo dober znanc in ta pot morda vodi v prijateljstvo. No? In to je ena od lastnosti dobrih voditeljev, po moje. No? In to je po moje zunanje izraz tega, da imaš rad ljudi. Kaj pa, a bi to že dal tudi kot moč, ali si se s tem sam tvojo super moč, ali bi si se s tem sam na Benjamina navezal? Na Benjamina sem se navezal, ampak tudi sam imam to pravim. Tako, pa nisem imel tega, nimam te naravne danosti od nekdaj, ampak sem se temu nekako priučil. Natreniral. Ja, skozi, ne vem, skaute. Zdaj, ampak se mi zdi, da na začetku mora biti malo zavestnega prizadevanja, potem ti pa to pride v kri in se izrazi. No. Kaj pa v šibkost, to mene pri tebi zanima? Šibkost? To je pa zelo lahko govoriti o tem, ne? No, da slišimo. Moja šibkost je ta... Voditeljska šibkost. Ja, razpršenost v veliko, ne? In v veliko in jaz, tako ko nekaj vidim, jaz bi tja kar vstopil in kar vrgu bi se, no, tako breko, nekaj, kar me navduši, zelo se hitro navdušim, potem pa tudi hitro pomine lahko ta strast, ali pa to sem usvojil, to ja, da pa tole pustimo primer, a ne, jaz sem se zelo vrgo recimo v skaute, v odrasle skaute. Zdaj sem pa, ne vem, zadnjič sem si rutko dal po nekaj letih, ko so me povabili, da sem imel neko predavanje o neki tehniki, ne. Orientaciji. A veš, tako opustim in se vržem v neki novega. A je to šibkost, veš, ne znam pa... Ja, ni nujno. Ko sem bil pa v družini, veš, pa nisem znal nečesa odvreč, pa neče, a veš, da bi lahko drugo prevzel, ne? In sem si kar preveč nakopičil na to. Moja šibkost je bila pa ta, ne, da sem se sploh bal vodenja, šibkost, ne, da sem se odvračal od vodenja, da sem sklenil pri seb, ti pa ne vš vodu. Veš, da sem se kar odločil, kljub daru, ki sem ga imel, ki ga sam nisem videl, sem se odločil, da ne bom, da ni to moja reč. Ne, da ni to moja reč. Potem pa jaz nimam daru za spravljati stvari v življenje, recimo. In jaz trabam nekoga, to se pravi, sem vizionar, sem povezovalec, sem tako, da bo šlo pa to v življenje, rabim pa komplementarno moč. To je bila moja kolegica v službi, pravzaprav moja nadrejena je bila pa tukaj izvrstna. Kaj izvrstna? Bila je pojem v tistem okolju, ne? Recimo tudi v družini in življenju vidim tako moč, ki zna spravljati v življenje, pa manj vizionarsko, ne? A veš, tako da mi moramo tudi poiskati, toliko sem pa bil brihten, recimo pri skautih, da sem znal poiskati komplementarne osebe, recimo v tim. To pa je tudi ena dobra lastnost zavedanja, a začetka se tega nisem zavedal, ne. Ampak da se pa enkrat začneš zavedati, pa da iščeš komplementarno. Recimo tudi mi, da ženo so komplementarno. Ona je zaspravila to življenje, neverjetno, ne, in da stečna, tako da se vidiš, ne, da jaz pol pusti sam na koncu, ne. A veš, in je to je pomembno, da imaš nekoga, ki stoji za tavo, no, kot tist, ki te pelje v izvrševanje. Tukaj je moja čista šibkost. Se mi zdi, tudi v poslovnem svetu so ti voditeljski pari, ali ne vem, kako naj rečem, recimo Steve Jobs in Vozniak, ne, ki komplementarno se dopolnjujejo res ustvarili lahko nekaj velikega, tam ko vprašanje, če bi bil sam tukaj. Ne? In je pri voditeljstvu to se mi zdi res pomembno, dragoceno, da znotraj tima potem se vzpostavi celostni pogled, tak, struktura. Voditelj se velikokrat počuti, ne, na vrhu hriba sam, ne? Pa ne na vrhu hriba kot zmagoslavje, ampak enostavno
na vrhu hriba v smislu, iz tam je najboljši razgled, iz tam se najdlje vidi, drugi tja ne vidijo mogoče, ne, ne vidijo toliko široke slike, ne, in tam se počutiš sama. Ne. Tako da je ta komplementarnost tudi med voditelji zelo, zelo pomembna. In jaz sem recimo tudi te Benjamin hvaležen v zadnjih dveh letih, ne, za to, da nudva drug drugmu voditeljsko podporo in to gre tudi v skos večje sodelovanje v konkretnih stvareh. Ne, ker ravno ta slovenska kultura, voditelj je pa pač edena, ne, nasprot nje je pa mogoče ta baltimska kultura ali pa v cerkvi bi se rekel sinodalna kultura, kjer svoje raznolike talente vržemo na kup in imamo ta, kako reče v leadershipu, ne, distributed leadership, ne, se pravi porazdeljeno vodenje. Ne. Zelo pogosto taki modeli zelo, zelo dobro delujejo. Recimo meni je največja izkušnja tega bila taborne šole pri skautih, ki smo bili tako, ne vem, 4, 5, 6 ljudi z raznolikimi talenti in smo skupaj naredili fantastičen produkt za uporabnike. Ne. Pa vendar je bil nekdo vodja. Ampak ni bilo veliko treba, ne? Ja. To sam, da je mečkan prostor držal, se temu reče. Holding the space v angliščini rečejo, ne? Ja, tako. Tukaj ta win-win razmišljanje meni dosti blizu. No. Ko dva voditelja sodelujeta z, ne vem, različnih področji, tudi z različnimi izkušnjami, pa tudi z različnim lahko morda tem, za koga vse skrbita, ob tem, ko pomagata drug drugemu, oba rasteta in oboje napreduje. Sem zdi tukaj, sem imel nekaj res pozitivnih, lepih izkušenj v zadnjih letih, od socialne akademije, družine in življenja, pa tudi drugih organizacij. In sem zdi prav nasproti temu vrtičkarstvu, ko jaz bom samo za svoje skrbel, zato da slučajno kdo drug ne bi, kar je, sem zdi, lih nasprotna miselnost tej ideji pogrnjene mize, temu, da skupno delamo za dobro, da vsi s tem pridobimo. Tega vidim veliko vrtičkarstva in po družinah, se pravi v družinskih voditeljih, ne, bom sam svoje otroke prešel iskat na v šolo v naravi, ne, in pa v tudi tej civilni družbi, kjer sem jaz sam, ne, vsak za svojo organizacijo, ne opazite, jaz temu narečem win-win, ampak sinergično razmišljanje, ne, v smislu, ti daš ne ena, jaz dam ena, pa skupaj rata tri, ne. In še več, ni nujno sam tri, lahko 100. Ja. A veš, to je, voditelj vidi še 100, ne, ne sam stari, tri. Ne, jaz sem matematik. Če ti dokažeš, da je 1 plus 1 je 3, pol boš lahko dokazal tudi, da je 100. Kar ok. Naštekaš. Ne. Veš, kaj me še... Pretiral sem namerno. Kaj me še zanima? Rad bi za konec opozoril in po drugi strani razmišljal o stalni, neprestani voditeljski rasti. Zdaj, Aleš, ti si upokojenc, pa vendar v zadnjih dveh letih, evo, to me zanima, kakšni so bili učni momenti, vajni, taki veliki aha momenti v zadnjih dveh letih na poti voditeljstva. Se pravi, moja hipoteza je, da se ne naučiš vsega do 40-ga, pa pol pač vodaš, ampak da imaš neke učne momente. Recimo, bom jaz začel za prebit let, ravno to, kar sta tudi vidva prej, postavljanje prioritet, je pri men nekaj, kjer to po moje traje pri mene ne 4-5 let že, ampak zdaj počasi vidim sadove tega načrtnega dela večletnega presep v postavljanju prioritet. Se pravi, da mi v moje možgane prihaja, kaj je bolj pomembno, kaj je manj in da znam za vsako stvar, ki se mi ponudi na nek način ocent, koliko je to v mojem poslanstvu, koliko pa ni. Pogoj za to je bil pa, da si jaz definiram poslanstvo, komu služim, na kakšen način, zakaj, da poznam svoje talente, spet ne v smislu, jaz sem najboljši, ampak v smislu, 5 talentov sem ti dal, zahtevam, da 5 drugih dobiš, ne, in da v bistvu pol presojam te stvari. Ne. Recimo, to je bilo zame zdaj v zadnjih dveh letih ena taka. Kaj pa ti, Benjamin? Pri meni je dost močno odzvanjalo kar nekaj stvari, kar je bilo povezanih s tabo prav, tudi znanim pogovorem in sidranjem, recimo tisto 3 mesece, ko smo si postavili neke cilje in potem tudi na tedenski ravni v bistvu vstopanje zavestno na stvari, ki so pomembne, niso pa nujne, na dolgi rok, koliko delajo sprememb, pa je izrazito močno in za kar sem hvaležen je bilo na področju povirjanja. Da ni to sam nekaj, kar rata tako mimo grede ali pa slučajno ali pa ko je prisiljen človek, ampak da je tudi nekaj, kar je načrtno in kar je ena od ključnih lastnosti metod, načinov delovanja dobrega voditelja, po moje. Aleš? Moj aha moment v zadnjih letih je Bog. Aha. Bog v resnici. Bog v sistemu vodenja, kako narečem. Jaz sem bil zaprepaden kot
tak mal iz tega poslovnega sveta, vzgojen voditelj, tudi preko skautov, pa vendar, ne, ko sva enkrat šla z mojim prijateljem in zdajšnjim voditeljem Benjaminom Sitrem v Prago, za cel vikend, in se je bilo treba veliko stvari dogovoriti. Različni ljudje, ki smo prvič prišli skupaj z različnih koncev Evrope in tudi z drugih celine Nepar. O, in potem mi v petek zvečer molimo, slavimo, pojemo Božja beseda. Ok, no, dobro, za ogrevanje razumem. Pride sobota zjutraj spet slavljenje, petje, molitev, Božja beseda, maša. In cel dopolne v soboto minem na delo, za kosilo je bilo mišljeno, da gremo dam. Joj, mi smo najbolj, jaz vseb, mi smo najbolj produktiven del spustili do nas, tist sobota zjutraj, ko si svežne. In potem popoldne, takoj po kosilo spet malo začnemo, no pa smo pa začeli končno delati. Ampak do večera smo se vse zmenili, nobeni nikogar spotikal, nobeni ne prihval svojega ega, bili smo, až se rekel, sinergični, bili, iskali smo sinergije, iskali smo možnosti rešitev, nekje bom koga zafrknil. A si predstavljaš, ljudje, ki se prvič vidijo, to, kaj se tle dogaja, jaz sem gledal, kaj se tle dogaja. V nedelo smo imeli, v bistvu, še mašo malo smo še... Vi ste imeli cajt malo v nedelo, ne? Ja! A razumeš, to sem jaz prvič videl, ne? In to, to imamo tudi v družini in življenju. Tako, če od zune gledaš, ne, naša srečanja so enkrat na teden v živo, enkrat na teden po zumu, ampak potem mi pridemo skupaj, potem mi molimo, slavimo, pojemo Božja beseda, podelitev in to kar traja, to kar traja, to kar traja. In če bi nekdo gledal do zune, bi rekel, pa kaj, te tip so neko, za kva so pa sploh plačani, ali mi za malo plačujemo, kaj, nekaj naredijo. Ampak potem se mi hitro zmenimo, gremo potem na vsak, na svoj konc Slovenije in potem upravimo svoj posel. In mi smo si naklonjeni. Razumeš, kaj jaz dobim, jaz imam edin upomnik, kaj ga dobim pravzaprav, kaj ga si pustim, da mi pimpa po telefonu, je Slack od mojih kolegov v družini življenju. Ko mi pimpne, grem pogledati, a nekdo nekaj rabi in grem takoj odgovoriti. In to naredi Bog v vodenju. No. Ne vem, meni se to tako zdi. No. In jaz bi, jo, pa ne moramo kar moliti v podjetjih. Jo, ne vem, zakaj. Pa ne, ne. Tako, vsaj osebno, naprimer. Ne. Super. Ja, mogoče tudi sam prepoznavam kar velik tega, v smislu pri nalogah, ki me presegajo. Se pravi, najbolj mogoče tak mi je bil v Gorečem grmu podcastih Janez Cigler Kralj, ne, ki je službo ministra res prevzel za enega največjih ministrstev, ne, v COVID-u in to ga je zelo, zelo presegal. Ne. V tistih časih, v takih situacijah, da voditelj zna nekak videti, kje je lahko sam proaktiven, kje je lahko sam nekaj naredi, ostalo pa da izroča. Tukaj tudi sam sploh v teh družbenih razmerah, ki so zdaj, ko se tudi čudne stvari dogajajo s temi nami nevladniki, po en stran najbolj govori ta vlada o nevladnikih, po drug stran so najbolj čudne stvari se dogajajo, najbolj svoboda govora kratena, najbolj evropske vrednote, čis XY interpretirane, razpisi, ki si jih že dubu se kenslajo, popolna negotovost v nevladniškem sektorju. Moram reči, da relativno v zadnjih dveh mesecih se mi to še posebej dogaja relativno mirno. To prenašam in se čutim tudi sam vodenega. Ne? In mogoče tukaj bi ravno to izpostavil. Ne? Moj vstopni evangeljski odlomek sploh v Jezusa, v oseben odnos z njim je bil dobri pastir. Ne? Ravno tega dobrega pastirja zelo močno čutim kot svojega voditelja, ne? Zato ker tam so noter tri liki, ne? Najemnik, tat pa dobri pastir. A ne? Tat je un, ki te bo nategnil, po domač povedano, v biznisu. Ne? Yeah. Najemnik je un, ki bo fair, cok, ti si zame posel, jaz sem zate posel, adio. Ne? Dobri pastir je pa ta ljubeča mentorca, ki si rekel. Ne? Da življenje zate, a veš, da življenje ja, zate, tako. Se potegne zate, naredi ne, zate. Ej, hvala vama, jaz imam za vas poslušalci dve obvestili. Prvič, socialni teden, dajte si pogledati socialniteden.si, bo na temo vodenja, sploh tisti, ki kaj vodite, dajte narediti kakšen dogodek, pa nam ga prijavite. In druga stvar, v opisu epizode imate povezavo do mailinga za voditelje.
če čutite, da ste voditelj ali pa da bi mogel biti voditelj ali pa da morda v prihodnosti boste voditelj, se prijavite, voditeljica tudi, se prijavite in boste dobili mesečne spodbude za voditelje, marsikaj uporabnega, pa ne samo učne spodbude, ampak tudi dogodki, priložnosti za mreženje in tako naprej. Hvala vama, hvala vam poslušalci, pa povejte tudi, kaj vas zanima še o voditeljstvu, ker bo še 5 epizod skozi celo naslednje leto temu posvečenih. Hvala za vabilo, no. In jaz sem počaščen, da sem že tretjič, pa tako, ne. Jaz se veselim teh spodbud, ker vem, da že do sedaj sem rastel in mi je veseljeno, tako da hvala, Matej. Ajde.